Katja, pridi sem. Katja je danes živčna. Katja je danes pogruntala, da mi zares potujemo. Udarilo jo je kot strela z jasnega. In zdaj, tako, in zdaj v bistvu ona že cel dan izliva svoj gnev name, ker nič ne naredim prav in zdaj ona živčna in je strpna in vse je narobe in treba je spakirati in treba je to. Zdaj me pod ta reflektor še postavil. Namesto, da bi se sproštila in uživala v tem, ko ona pakira, jaz pa nič ne delam zravno, v bistvu malo snemam tule, kako in kam grem. Še enkrat povem, kam gremo, no? da še seb razjasnim čisto točno. Skratka, v nedelo gremo do Benetk in letimo iz Benetk. Zdaj pa, zakaj letimo iz Benetk, ne? Če gremo v Dubaj, zakaj ne letimo iz Ljubljane? Da razjasnim to, ker sem hotel na blogu napisati, pa sem na koncu rekel, da ne bom, pa bom zdaj vsem povedal. Ko smo mi potovala sama, sva letela svašta letali. Pač vedno sva gledala na najcenejše karte, leti po noči, nema veze, koliko prestopov in tako naprej. Letala sta bila ena tam na kakih indonezijskih otokih taka, da boh pomagi, no. Tako da so Katko kar kdaj naprej k pilotu poklicali, mene pa v zadnji pustili, pač toliko je bilo vse opušteno. Zdaj, ko mama pa otroke, sem pa jaz kar zahteven glede tega, no, pa se mi zdi, da upravičeno. In glavni razlog, zakaj nisva letela iz Ljubljane, pa bo kdo rekel, da je to bullshit, ampak iz Ljubljane leti Fly Dubai, ki je meni sicer zelo pri srcu, ampak zakaj hudiča letijo s temi 737-8 Max, ne? In to že takrat, ko smo mi abokirala karte, kdaj je bilo to kak 2 meseca nazaj, še sploh ni bilo teh pizdari, ko se zelo dogaja z njimi. In jaz sem takrat bral na Redditu, pač kako je zdaj s temi letalja, so v redu ali niso, in vsi so pravili, lej, toliko so bila pod drobnogledom, da zdaj so pa res varna, zdaj se pa res splača z njimi potovati, ker to letalo je bilo tokrat pregledano. Na njih hodiš, da en teden zatem so prišle ven te stvari, ko se zelo dogaja s temi. In verjamem, da je malo napihneno vse skupaj, ampak malo pa tudi ni, no, mislim, zdaj, če ti vrata ven vrže tam, ko letiš z Alaska Airlines, pa nočem glih tega, da mi zdaj koga odpihne skozi vrata, ne. Malo več smo plačali za prevoz seveda, pa za parking tam, karta je bila pa sama po sebi rahlo ceneje, tako da ajde, recimo, da smo si prihranili nekaj na cashu, predvsem pa lažje spim jaz, no, ker me je mal živciralo to, no, kako bom gledal na to. Torej, iz Benetk letimo v Dubaj, to je cirka 5 ur pa pol. Lani smo letela direkt na Tajsko iz Dunaja in je bilo sicer, v eno šuso smo dali vse skozi, ampak leto smo rekli, da bomo razbili, ker onih 12 ur je bilo tako ko na hard kolonoskopija, pač res je bilo težko, no. Tako, na začetku, ko ti dan noter, je bilo še v redu, sam pa dlje, ko je ti šal tisti, bolj je bilo težki, na konc zadnjih 2-3 cm smo pa že kar stokali. Tako da smo letos razbila do Dubaja in potem smo v Dubaju 4 noči in potem iz Dubaja letimo za A380, končno spet letimo do Bangkoka. V Bangkoku smo en teden, iz Bangkoka gremo v Chiang Mai, to je na severu Tajske, spet en teden iz Chiang Mai letimo v Hanoj, to je na severu Vietnama, tam še midva nisva bila, tako da se ful veseliva, da bo nekaj novega za naju. Od tam letimo v Hongkong, kjer smo 5 dni v centru Hongkonga. Centru Hongkonga potem gremo pa v Disneyland za 2 dni, ker je edini Disneyland na svetu, kjer imajo World of Frozen, torej Elsa pa Anna pa vsi ostali njuni pajdaši. In to je po moji ultimativen surprise za Lilo, da bo to videla, da bo R&D uživo, da se bo vse tam dogajalo. Točno tako, ko je v risanki in jaz mislim, da bo to čist paf, no. Ne samo ona. Bodmo iskreni, ne samo ona. Iz Hongkonga letimo direktno na tajske otočke. Torej, preletimo na Koh Samui, prespimo eno noč, ker smo ga že lani čist predelali. Tako da potem gremo direkt na Koh Tao, ta je en izmed najinih
ljubših otočkov. In gremo na Tanote, na Tanote Bay, ki izgleda res fuluškan. Offshore snorkeling, guest house blizu obale, dobra hrana ba je, tako da to se res, tega se res veselimo in smo tam kar en, mislim, da dober teden. Potem pa se premaknemo na Kopanjan in smo še tam par dni, pa pa priletimo v Bangkok. In ker Bangkoka nam ni nikoli dost, smo tam še mogoče kak teden. Nam je to itak najljubše mesto, tako da bi lahko raziskovali po moje pol leta, pa še ne bi bilo dost. In kupimo spominke še, vse kar moramo za domov, pa pa gremo v Dubaj, tam premostimo en del jetlaga in pol domov. V Alencijo. Kam gremo? Ne vem. V Dubaj. Preživeli smo pot do letala. Vožnja je bila mirna, hitra, ni bilo gneče za karneval, ni bilo kamionov, kar je ful dober, ker smo pač bili v nedeljo, potovali v nedeljo. Imeli smo ogromno snekov, kar vedno zamoti otroke. Zadnji smo se bordali, tako da smo lahko noreli tik do ukrcanja in potem takoj vzleteli. Zdaj pa en je, otrok je padel, en še nori, upamo, da pade še ta. Tole, zdaj je kar idealni scenarij, ne? Treh smo imeli let, če bo ta zdaj oba zaspala, da spite tam recimo en uro pa pol, to je bilo že kar noro. Pol pojemo obrok na letalu, pa pa lahko tudi eno risanko pogledamo. Pa bo pet ur mimo, pa bomo pristali v Dubaju. Kaj je to, ob devetih po našem času. Polnoči po njihovem gremo samo v naš apartma, ker tam smo najeli nek apartma, se mi zdi sploh ni hotel, oziroma ne vem, vse bomo videli. Gremo v ta hotel, gremo spančkat, se zbudimo, pogledamo ven, kako vreme je, ker ne vem, da bo nekaj dežvalo. Pa se bo odločilo, kako naprej, ampak super je takole s tamalimi, ko že male razumejo, ko že malo vejo, kaj lahko, kaj ne smejo. Enostavno. Ja, Bog dej, da bo to tako naprej. 9 let imamo, tako da dober začetek, vse je tako pravi, dober začetek, ne, po redu bo. Uživaš. Risank res ne dala velikrat, ampak mislim, da je letalo ena izmed res redkih izjem. Ok, ura je ena zjutraj po lokalnem času, mi smo po full cajta prispeli in itak je mogli vsaj nekaj narobe in sicer to, da je naš prejšnji hotel zamočil dež. In so nas predstavili bolj en drug hotel in smo, hvala Bogu, prišli vseeno v nekem doglednem času. Zjebani, čist, otroka sta bila toliko pridna, da noro lila, hodila, nosila na hrbtnik. Artek ni nič joko, neverjetno, celo letalo se je igral. Taksi smo dobili, čeprav je bilo 450 ljudi pred nami, lila se je takole pelala. Super je, zdaj gremo spat in pol, ko se zbudimo, gremo pogledati, kaj ponuja Dubaj. Smo pa kar utrojeni. A je tako, Lila, kje si? A si se udarila spet? Ne. Ne, mene bojo nogice, zato ker sem bila na letalu. Napihnem se pa na letalo nogice včasih. Bravo, lepo si povedal. Napihnejo se nogice na letalo. Lahko noč. Čau. Nimamo druge, kot da vzamemo nosilko, damo Artka noter, jaz se pretnem med nama in se tako peljemo. Notaj. Ja. Lila pa sedi na nahrbtniku odmica in je pripasana s svojim pasom. Na Dubaju, na Dubaju, na Dubaju, na Dubaju. Prišli smo do največje hiše, ker je največja hiša. Komaj smo prišli ven. Na potovanju je veliko lahko posebnih stvari. Vse je lahko posebno. O, kako lepo si to povedala. Kaj ti je bilo pa danes do zdaj najbolj všeč?
Všeč mi je bilo na Gulliverju. To je bilo v Valenciji, se veš to, zdaj smo v Dubaju. Naslednjič bi šla. Skratka, mi smo prišli končno ven iz naše hiše, spali smo do 11. Zamudili smo zajtrk, prej je bilo konec. Striči so se pospravljali. Ja, nismo mogli biti konec. Še enako mi ne pusti do besede. Ampak potem so nam pustili, da pojemo zajtrk in ne samo to. Za vse dni so nam dali zastojen zajtrk. Kako prijazno od njih? Prijazno se. Zelo prijazno. Lila in Arca tule super zaželena in prijazni so vsi do njih in posod nam dajo prednost in vsi se jim smijo in vsi jih božajo. No, povejte, gospa Melanček. Vse se lahko družimo z Arcom, ker Arc je najbolj hecen. Končno smo prišli v čudežni vrt. Veliko rožic je. Tukaj je letalo. Sam smo vzeli kar taksi iz hotela. Naroči se tako prek ene aplikacije, reče se ji Karim, naročaš hrano iz trgovine, taksije. In ker nimajo otroških avtosedežev, smo ga imeli lepo v nosilki, ampak ker je Artko veliko krat v avtu slabo, še posebej, če je obrne nazaj, naj jo oba lepo po bruhu. Tako da zdaj imam Micovo rezervno majico in hvala Bogu, da je vsaj en bil pameten in imel rezervno majico, tudi za odrasle. Všeč so mi začimbe, všeč so mi začimbe. No, vidiš. Mi je skratko smo zdaj ugotovila, da Anton nov del Dubaja, to ni či za nas, no, ker je vse preveč sterilno. Zdaj pa pače govorim, to je tišina. Špartanska vzgoja tukaj v naši družini. Ne, nama ni ful všeč, ker je vse je lepo, ampak vse je drago, pa vse je ful oddaljeno od vsega drugega. Mi se kar bolj počutimo tukaj v indijski četrti. Zakaj kaj? Poglejte ta obraz indijski. Tako da se bolj tukaj zadržujemo, ker Dubaj je v osnovi, kolikor sem ga jaz razumel, ima tako dva dela, počakaj še malo. Dva dela. En star del, ki predstavlja tako relativno majhen del Dubaja in potem ogromen del, ki je nov del. Tako da mi smo zdaj bolj v tem starem delu. Sami Indijci pa mi štirje. In tukaj bomo tudi zaključili naš Dubaj, ker danes smo zadnji dan. Tukaj je vnotr, tukaj. Ja, tako. Kako je? Ladja. Ladja? Najbrž se nič ne sliši, ampak tako je prav prija se malo pelati z eno ladjo. Zdaj hodimo sam po tistih pločnikih. V bistvu smo dali 15 evrov, pa se bomo pol urce peljali. Malo pogledali Dubaj še z druge strani. Vozimo se pa po starem delu, oziroma po tem toku morja, ki se zaje noter v celino. In tukaj je ta del, kjer je tudi nastal Dubaj, kjer je ta star del mesta. Tu se je pa potem eksponentno, se je najbrž poznate vsi vsaj kako zgodbo, kako hiter se je razširil. Mi smo po noči, ob 5 že gremo proti letališču in potem letimo v naš omljeni Bangkok. A se veseliš Bangkoka? Ja, všeč so nam zajtrki, pa ful prijazni strici so. Res je, super. Zdaj pa pomahaj. Adijo. Čau, čau.